Zaključevanje je ena od najtežjih lekcij v življenju posameznika. Ko moramo zapustiti določen odnos, določeno situacijo, takrat marsikomu to predstavlja zelo težak korak. Zakaj? Zato, ker je treba zapustiti nekaj, kar vam je domače, kar je znano, nekaj, česar ste navajeni. Pa tudi, če je to zelo slabo, če trpite v tej navajenosti. So navade in prepričanja, ki človeka omejujejo, v bistvu se zavedate, da vas omejujejo, ampak enostavno ste toliko navajeni, da se bojite to izpustiti. Včasih se verjetno sprašujete, lahko bo še slabše, kaj pa vem, če je prav, da zaključim določeno situacijo in določen odnos. Dobro je, da se zavedate, da vsak odnos in vsaka situacija služi svojemu namenu toliko časa, dokler se v njej še nekaj učite. Učite o sebi. Se pravi, ko opazujete sebe v določeni situaciji, lahko opazujete, kako reagirate na odziv nekoga drugega, kako odreagirate, ko se znajdete s problemom, ko se znajdete v nekem življenjskem zastoju. Dokler to učenje teče, do takrat seveda situacija in odnos služita svojemu namenu. Ko se pa stvari ponavljajo mesece, ko se ponavljajo leta in leta in se nikamor več ne premikate, takrat je pomembno, da začnete delati na tem, da situacijo počasi zaključite. Kar je pomembno, je to, da iz situacije, iz odnosa odidete umirjeni, mirni, da vzamete s seboj samo spoznanja in da ne jemljete teže preteklih dejanj. Zgodi se, da pride nekdo na svetovanje, na terapijo in me prosi, da mu pomagam zaključiti določen odnos, zaključiti mogoče določeno navado, za katero se sam zaveda, da nima nobenega smisla več. In potem, ko se energije sprostijo, ko pride to razumevanje in zavedanje, takrat se marsikdo sprašuje, pa kaj sem toliko časa vztrajal. Potem druga plat takega reševanja, ki je sicer na srečo kratkotrajna, je pa ta, da nekdo pravi, joj, veš, zdaj pa ne morem funkcionirati, ne znam funkcionirati v tem drugem načinu. Zdaj vidim, da sem v resnici tisto, kar sem živel in za kar sem vedel, da ni v redu, da sem v tistem znal funkcionirati, v tej novi, drugačni realnosti pa ne znam funkcionirati. Se pravi, včasih se človek večkrat nezavedno oklepa nekih slabih odnosov, slabih navad in težkih situacij samo zato, ker so mu domače in ne želi zlesti ven iz tega udobja domačnosti. Ampak ta domačnost poskrbi za veliko kletko v naših življenjih. Zato je dobro, da se vprašate, ali tudi vi sami sebe zapirate v določeno čustveno, mogoče mentalno kletko, samo zato, ker vam je nekaj domače. Nekomu postane domače nasilje in to je zelo zaskrbljujoče. Ko človek v lastnem življenju odobrava nasilje, zato ker brez nasilja, ki se izvaja nad njim, ne zna funkcionirati. Včasih je lahko to zelo blaga oblika
lahko je to čustveno izsiljevanje, ki je zelo prikrito, ampak ravno tako si tega ne smemo dopustiti. Dokler tega ne odkrijemo, seveda težko iz tega pridemo ven, ampak ko to odkrijemo, je odgovornost na nas, na naših dejanjih, odgovornost za naša življenja, včasih skrbimo za nekoga in je odgovornost tudi za njegovo življenje. Ko nekaj prepoznamo, to ozavestimo, se tega zavemo in začnemo delati na tem, da pridemo ven iz škodljivih odnosov, iz škodljivega ravnanja in situacij. To od nas ponovno zahteva veliko iskrenost. Skriti pred samim seboj se ne moremo. Bolj kot se bomo skrivali pred tem, kar čutimo v sebi, kar vidimo, kar zaznavamo, težje bomo karkoli premaknili v življenju. Če ne znamo zaključevati stvari v življenju, nam to predstavlja oviro na vseh področjih življenja. Tako v domači družini, v domačem okolju, v domačih odnosih, kot mogoče v nekih poslovnih odnosih ali še širše, tudi prijateljskih odnosih. Vedno se zavedajte, da vašega življenja nihče drug ne more živeti. Samo vi sami lahko živite svoje življenje. Zato je na vas, kam se premikate, v katero smer, kaj dopuščate v svoje življenje. Prevečkrat lahko čakamo, da bo nekdo drug namesto nas nekaj naredil. To vidim v partnerskih odnosih, ko se dva zelo slabo razumeta in potem nekdo tako trpi, da samo upa, da bo prišel nekdo tretji, ki ga bo potegnil ven iz te veze. Zdaj, velikokrat ta pomoč resnično pride, ampak lekcija ni opravljena. Lekcija je opravljena, ko mi sami uspemo zaključiti tisto, kar je potrebno zaključiti. Ko določeno situacijo, odnos zaključimo, ko nam to resnično uspe, takrat se ponavadi odprejo nova vrata. Nova vrata, za katere pred zaključitvijo sploh nismo vedeli, da obstajajo. Jaz velikokrat rečem ljudem, ne more se ti odpreti nova priložnost, ne morejo se odpreti nova vrata, ker ne želiš zaključiti tega, kar vlečeš leta in leta. Se pravi, naredi do konca, ti naredi, kar imaš za narediti, ne čakaj drugega. In bodi nekaj časa v tem vmesnem mirovanju, stanju, da najdeš sebe, da spoznaš sebe in potem se ti počasi, velikokrat, brez da bi mi sami sploh kaj posebnega počeli, se nam začnejo odpirati nova vrata. Zato si ne jemati priložnosti, dobrih priložnosti, samo zato, ker ste obstali v navadah, v običajih in v udobju lastne nesreče, bom rekla. Vsak dan nosi novo priložnost. In mi nismo v teh življenjih zato, da stagniramo. Ta misel, ki jo velikokrat slišite, da naredite en korak proti Bogu in Bog jih bo 10 naredil proti vam ali še več, ta res drži. Ali pa sam si pomagaj in Bog ti bo pomagal. Vedno se izkaže, da je to res. Samo svoje prepričanja morate odmakniti, kako se bo nekaj zgodilo. Se pravi, obdržite fokus na to, da hodite svojo pot in dopuščajte, da se stvari zgodijo drugače, kot ste si vi zamislili.